odlično, sem vesel. Znam peljati, seveda po lažjih terenih sem kar dober, po težjih pa se pač moram zbrati, kar je treba narediti, narediti in potem spustiti smuči in sem lahko hiter, da. Moj zornik je Didier Kuš, ki je bil tudi včeraj na Autoriti. Tudi to mi je dalo nekaj dodatne motivacije.